Tako, spoštovane dame in gospodje, projekt Ključ, zelo pomembno, hoče kripta, se pravi po domače rečeno klet cerkve. In tukaj vidimo cerkev svetega Jurija kot na Ptuju, v Slovenskih Konjicah in Piranu. In sicer piše, da se je prvič omenja leta 1146 in je od svojih začetkov sedež ene prvih in najobsežnejših pražupnin na Slovenskem. To si sedaj lahko sami in sami preberete, stisne se pauza, se prebere in se gre dalje. Potem pa, kar je pomembno za nas, je to, da je tukaj v tej kripti ohranjen žrtvenik sončnemu bogu Mitri z ohranjenim napisom. In ta napis je tako dobro ohranjen zato, ker je bil na mestu vržen v blato, mulj in podobno, kot večina teh najdenih artefaktov, dejansko shranjen v kripti. In to potrjuje tisto tezo, teorijo, oziroma lahko rečemo tisti, ki se v to poglabljamo, kar dejstvo, da so cerkve bile grajene na nekdanja sveta mesta, se pravi na nekdanja svetišča, kar nam daje misliti in slutiti tudi to, da so mitreji bili grajeni na nekaj, kar je že prej obstajalo. Se pravi, rdeča nit teh svetih krajev se ohranja. In en tak primer zelo nazoren je v Rimu. Zelo pomembno za naše okolje tukaj, ki pa smo s Ptujem prestolnica mitrizma, pa je to, da je to dobrih 15 minut z avtomobilom stran, da se lahko ljudem na licu mesta pokaže, da dejansko tudi tukaj obstaja to in ni treba v Rim, da je v kleti cerkve, ponovim, dejansko Deo Soli Invicto Mitra in tako dalje. Sedaj ne bomo časa vlagali, da razberemo vse, kar na kamnu piše, ampak da je potrjeno dejstvo, da so cerkve grajene na sveta mesta, oziroma da je v marsikateri cerkvi spodaj še nekaj, kar je bilo prej, in da se splača te zadeve tudi dejansko razvozlati in razkriti.